No in jaz hočem več zvedati o tej dekliščini. Manej nam pove, ki je v našem studiu. Vid voditelj na Radiu Robin. Si tudi ljubiteljica potovanj, si pa tudi velika modna poznavalka in ko sem te včeraj po telefonu vprašal, kaj naj se oblečem za današnje druženje, si me lepo prosila tole. Tako da, če si daš kaj svetlega, da nisi ravno cel črn, ko da greš na pogreb, bom zelo vesela. Draga moja Lorela, ta majica je najbolj svetla v moji garderobi. Tako da ti meni zdaj povej, kaj točno sporoča moja črna? Črna je barva comfort zone, se pravi cone udobja, ki nas varuje pred okoljem, kar pomeni, da ti želiš biti pravzaprav tudi samotar po svoje, v svojem ambientu, v svojem krogu in naj te drugi preveč ne motijo. Je pa barva umetnikov in barva elegance. Absolutno je zelo lepa barva, je pa zelo varna. Okej, pazi, kaj pa sporočam zdajle? Da vidim, kaj imaš, kakšno kanotjero belo. Pa še vedno si črn, malo mora. Je več kože, ne? Kaj pa zdajle sporočam? Da vidim miškule. Jih ni miškul. Jaz imam zdaj tukaj zate ene fotografije mojih preteklih VIP voditeljic, pa mi boš malo pokomentirala, kaj one sporočajo. Evo, Ana Roš. Ana Roš ima zelo, zelo rada barve in potiske in jaz sem jo tudi imela parkrat v oddaji. Moram reči, da je zelo drzna v svojih odločitvah, zato ker je to velika ženska. Ona je dejansko zelo, zelo visoka in vedno upadljivo oblečena, ampak jaz cenim tiste, ki znajo biti drzni in ona je drzna. Okej, druga je Latoja. Allora, Latoja. Popek ven. Popek ven je tlele spodaj, se ne vidi prav dobro. Ja, se moraš počutiti. Zlato rjav potisk, je to kako sporočilo? Zlato rjav potisk. Veš, da sem na začetku mislila, da je to Versace, ker oni imajo ponavadi te razne potiske, ampak samo kar se tiče barv. Zlata je barva veselja, barva sonca, barva energije, tako da absolutno, že sodeč po fotografiji bi rekla, da je bil intervju zelo energičen. Zelo energičen. In še tretja, gre za najmočnejšo barvo, ki je bila deležna tega šova. Za njo pa je poskrbela seveda Urška Klakočar Zupančič. Vidiš, je zelo lepa ženska. Zelo. Se strinjaš? Mislim, se strinjava. In tudi zelo dobro nosi barve. Mogoče tu in tam so nekatere kombinacije, ne bom rekla neposrečene, bolj to, da bi bila lepša v drugih oblekah, ampak jaz verjamem, da ima tudi ona en dress code, ki ga mora upoštevati. To je bil verjetno rdeč kostim, pa zelo visoke pete. Kaj, tako, zelo visoke rdeče pete. Rdeča je pa ognjena barva, ki pove jasno sporočilo. Tukaj sem, opazi me. Absolutno jo opazimo. Pazi, kaj praviš, kdo je ta oseba? Dovolj so bila narazen po letih in dovolj so bila narazen v življenju, da se niso uspela nikoli skregati, kot se najstniki skregajo. Andreja. Andreja? Ja. Kaj pa kak prijatelj mogoče? Ne, Andreja. Zakaj bi bil Andreja? Zato, ker dejansko midva sta si zelo, zelo blizu. Ampak on bi lahko kaj takega rekel. On bi kaj takega rekel in ne ti povem, da je to res brat Andreja. Andreja, zaradi katere zadeve sta se z Lorelo v otroštvu največkrat sprla? Mislim, neumnosti in malenkosti v stilu krajač in gumo ali podobne stvari, ona meni govorim, ampak kot starejši brat si na momente želiš imeti malo zasebnosti, ampak če imaš mlajšo sestro, ki non-stop rine zraven in neki vohljajo, včasih to težko. In Lorela je pokazala, da je kukala skozi ključavnico. Veš kaj, on je bil s prvimi puncami, mene je mama pošiljala, pa sem bila vedno jaz kriva. Mama je govorila, vaj vedere, pejdi pogledat. Pa sem pa bila jaz tista opica, ki je seveda gledala, ampak kontrolirala sem. Sicer pa, Andreja, povej nam, kdaj pa je pripeljala prvega fanta domov? Kar zgodaj, mislim, da že v osnovni šoli, ampak takrat se temu ni rekla fant. To je bila simpatija, sošolec, ki je nekam zelo prepogosto prihajal na menda učenje in podobno. Dokaj nedolžne stvari. Lorela, kaj pa sta se menda učila s tem sošolcem? Biologijo? Anatomijo, jezikoslovje. Ne. Moram reči, da nisem bila tako napredna, kot misli brat, daleč od tega. Tako. Zdaj se nam je oglasila tudi ena poslušalka, le tole ti sporoča.
Čau, Lorela. Jaz ne bom nikoli pozabila faca, ki si naredila na to, ko si zagledala torto tvoje dekliščine. Kdo je ta poslušalka? To je Patricija. Patricija je res del mojega življenja, veš, mojega otroštva, mojega vsega. In poročna, mislim, ne poročna, tortna za dekliščino je bila v obliki Bon Jovija z faco, z obrazom od mojega Ališa. Tako. In je bilo veliko smeha in veliko tako lepih trenutkov. Dekliščina, ki jo nisem pričakovala, res je nisem pričakovala. In jaz hočem več zvedati o tej dekliščini. Ma ne nam pove Patricija, ki je v našem studiu. Patricija je prišla v naš studio. Ne, to je pa napaka, ona je mata. A ni ta prava Patricija? Meni je rekla, da je Patricija. Čau, Patricija. Živjo, Patricija, kar izvoli. Zdaj vaju čaka poseben kviz, Mamma mia. v katerem preverimo, katera je bolj nora. Skratka, za vaju imam... Se je že začelo, čakajte navodila. Za vaju imam določene trditve, vidve pa boste določili, za katero določena trditev velja. Okay. Razumemo? Ja. Katera se raje spogleduje s tipi? Evo, prej smo že... Audio. Veš, kako se reče v italijanščini? Buti l'occhio, da vržeš uč, se pravi pogledaš. No, katera pogleda? Obe. Obe, ja. Obe. Jaz posebno ritke. Ritke? Kaj pa so tvoji tile primarni? Roke. Roke pa ritke. Okay. Pred tabo je samo še ena obveznost in sicer postaviti boš mogla vprašanje naslednjemu VIP voditelju, še prej boš pa mogla odgovoriti na vprašanje, ki ti ga postavlja VIP voditelj preteklega tedna. Dajva. In z nami je bil Ranko Babič, komik. Kaj te sprašuje, dejmo slišati. Kdaj si zgubil oziroma izgubila nedolžnost, koliko dolgo je trajalo in a je bilo kul? Lorela, tvoje ime je prav tako za nedolžnost. Lorela. Sem hotela reči, da sem še vedno nedolžna, ampak ker imam hčerko, verjetno. Ja, nisi verjetno spočela od svetega duha. But you never know. Bom rekla tako, ne bom povedala, kdaj je to bilo, bom rekla samo, da v pravem času in ali je bilo lepo, niti ne. Niti ne, torej ni bil Aleš, verjetno. Ne, žal. VIP voditelj vsako sredo popoldan na Radiu Robin.